Zdaj se uslišal glas prakse. To, kar ste moji predhodniki govorili, bomo videli, kako se da uresničiti v praksi. Govorila bom pa o samo nekaterih novih metodoloških pristopih pri poučevanju in tudi pri učenju zgodovine. Tam v uvodu sem napisala, da bo moje predavanje razdeljeno v dva dela. In sicer v prvem delu se bom bolj posvetila temu, kako se učiti zgodovino oziroma učenja zgodovine, v drugem delu pa o formativnem spremljanju znanja zgodovine, kar mora učitelj seveda delati za dijaka. Torej učenja, pravno-učne strategije, formativno spremljanje, povratna informacija o samovrednotenju in samorefleksiji znanja dijaka bom govorila. In seveda, moja velika želja je, da bi se velikrat posvetilo dijakom. Učenje je samo ena izmed 8 ključnih evropskih kompetenc, katerim devamo na naši šoli kar velik poudarek. Jaz sem se z njo srečala že takoj, ko je Zavod za šolstvo začel v bistvu s temi pilotnimi projekti. Nam je bila predstavljena na eni študijski skupini avgusta. Kolegica iz gimnazije Šiška je predstavljala grško kolonizacijo za strategijo PV3P in zapis snovi v obliki ribe kosti. In ko sem jaz takole sedela in gledala gor, sem imela samo velike oči, kaj je zdaj to, kar sem prvič slišala. Ampak sem se potem poglobila, dobila še dodatna gradiva, tudi šolska svetovalna služba je pri nas seveda takoj začela s tem. Pred nekaj leti se je pa celotna šola vključila v ta projekt, ker 7 učiteljic, v bistvu smo čisto vse predmete pokrili, razen telovadbe. Enkrat je ena kolegica rekla, ko začneš s takšnim načinom poučevanja, poti nazaj ni več. Jaz nisem tako radikalna. Tam približno 10-20% učnih ur je pa namenjenih učenja, informativnem spremljanju znanja, hkrati pa v vsaki učni uri tudi delček ali učenje, predvsem pa seveda povratna informacija, ki je bistven element formativnega spremljanja skoraj pri vsaki uri. Ja, spremeni se vloga učitelja močno in tudi dijaka pri takšnem načinu poučevanja. Zadnje čase se zopet veliko govori o motivaciji dijakov. Jaz se spomnim, ko sem tam pred 30 leti začela učiti, kako bomo motivirali dijake, pa sem križanke sestavljala, pa rebuse, pa ne vem kaj še vse. Vse še vedno to, kaj pa taj naredim. Ampak v glavnem pa začnem s tem, da kakšno ključno vprašanje ali trditev postavim, naprimer, ali Aleksander Makedonski vladal kot orientalni despot, ali pa tam trditev. Še večkrat pa kar metodo vem, želim izvedeti in na koncu naučil sem se. Zaradi tega, ker tale vem, seveda spodbudi dijake, ki začnejo razmišljati, kaj želijo izvedeti. In se potem začnejo seveda tudi spraševati. Naučiti se mora seveda učitelj temeljne bralno-učne strategije in nuditi predvsem tehnično podporo dijakom, razne obrazce in za samovrednotenje, samorefleksijo, kar je sicer v projektu bilo zelo dobro tudi poskrbljeno za to, in s tem v bistvu dijaka tudi usmerja in mu je nekak mentor. Dijak mora pa seveda te obrazce potem tudi izpolnjevati in boste videli potem, kaj se dogaja. Torej, to je ena izmed metod, strategij, s katero lahko začnemo v bistvu in namesto motivacije tudi, pred samim branjem, prej smo govorili o učbeniku, lahko damo naprimer tekst iz učbenika, ko vprašamo, kaj želiš o tej snovi, kaj želiš izvedeti in na koncu, kaj si se naučil. Zdaj sem tukaj še po stari metodi v 3 stolpce razdeljen in na takšen način sem slovensko reformacijo obravnavala, s tem, da smo seveda reformacijo v Evropi že obravnavali in so vedeli v bistvu tiste glavne stvari, hkrati so pa seveda tudi reformacijo pri slovenščini že obravnavali. In tukaj vidite, da se dejansko spomnim vse avtorje pa njihova dela, potem pa tam, kaj bi želeli izvedeti, pa govori o poteku, koliko ljudi je podpiralo, prestopilo v reformirano veroizpoved.
koliko duhovnikov, ozadje. Jaz sem se to metodo spremenila, tako da vodoravno pišejo, zaradi tega, ker na koncu so v bistvu potem, kaj sem se naučil, kar pišejo vse ob razlagi, ko se pogovarjamo. Študijsko branje je pa tak, ki je dijakom v bistvu najbolj všeč, branje z razumevanjem, se pravi, daš mu tekst, prej smo govorili o učbenikih, učbenike imamo na šolah iz šolskega sklada, več kot 90%, kar pomeni, da dijaki ne morejo po njih pisati, da ne morejo počrtavati, kar bi tole študijsko branje dejansko zahtevalo. In zaradi tega si potem pomagamo tako, da kopiramo v bistvu snov in jim damo. Tukaj imate tak primer tega študijskega branja. Jaz to uporabljam v prvem letniku tudi za testiranje dijakov, kako so se sposobni sami učiti. Skopirala sem jim pač iz učbenika, dala tudi ključne besede, v bistvu to, kar je pogordano, temno. Oni morajo potem prebrati in tukaj se vidi, koliko razumejo to, kako si pomagajo. Pomagajo si z različnimi barvami. Dam jim navodilo od 5 do 10% je smiselno, da se počrta, ker je več ni smiselno, ker ne vidiš iz tega gosta ključnih besed. Obrobne razlage so strašno pomembne. Tukaj na primer vidite, da je dijak napisal pri prvem odstavku, to že znam iz biologije, kar seveda pomeni, da je krepko razmišljal zraven. In si potem še druge razlage zraven tega. Ne vem, kakšno orodje uporablja človek, kakšen je izgled. En hakelc mi nastavlja tukaj noter. Kje je hakelc? Tamle pri arhaičnem mislečem človeku, če vidite, je vse v bistvu potemnjeno. Spretni človek, delovni človek, pokončni človek, pa neandertalec. Vmes med neandertalcem in pa pokončnim človekom se nam skriva arhaični spretni človek. Lani ga 3/4 dijakov ni ugotovila. Letos sem to že delala, je pa dosti boljše bilo, zaradi tega, ker sem jih res upozorila, da sem jim pripravila neko zanko noter. To je v sklopu tega testiranja, torej pojav človeka. Mi smo se učili tudi postavljati vprašanja na 3 nivojih znanja, in se pravi za minimalni, za temeljni pa za višji nivo znanja in sestavim potem tudi takšen test. In ta zadnje vprašanje v tem testu, to je samo preverjanje, je, kako bi v drugačni obliki zapisal tisto, kar si prej prebral, se pravi pojav človeka. In tukaj imate en primer, kako si je deklica pomagala v bistvu z risanjem in ta je tudi tega arhaičnega mislečega človeka noter dala, ga ni spregledala. Točno po tekstu je šla. Tam vidite, na primer, delovni človek piše v tekstu samo to, da ima daljše noge in je točno dolge noge mu narisala. Ali pa na koncu, če pogledate neandertalec, je risala snežinke, je živel v času zadnje poledenitve, mu je narisala mišice, močne kosti in podobne stvari. Torej, deklica je res zelo viden tip, ima rada risanje. To je drug primer takšnega preoblikovanja teksta, torej v neko drevo, in je spodaj dala avstralopiteka in potem vse ljudi, ki so se razvijali v bistvu iz tega in tiste značilnosti v bistvu na veje gor zapisala. Po branju lahko na različne načine potem ugotovimo znanje učencev in ga potem tudi povežemo. Tabele so nam že zelo znane, že od začetka uporabljamo, zapisi v alinejah tudi, smo že mi, ko smo dosta stara generacija uporabljala, Včasih so jih forsirali, da bi miselne vzorce delali, tega dijaki nič več ne marajo, ker očitno je bilo preveč tega v osnovni šoli. Za določanje časa, ker so pa večkrat v prostoru in času zelo izgubljeni, sploh pri nas v drugem letniku, ko imamo tematski pristop, se pravi, gremo od 5. do 18. stoletja. Enkrat s modeli vladanja, drugič z etničnimi družbenimi spremembami in še tretjič zgodovino Slovencev. In zaradi tega jaz obvezno v drugem letniku zahtevam, da si izdelajo časovni trak že pri prvi temi in samo obešajo v bistvu dogajanje gor.
Potem je Venov diagram in pa primerjalna matrika, ker imate tak primer primerjalne matrike za spodnjo panonijo. Pisanih značilnosti se ugotovi ta dve podobnosti in pa dve razliki in takole si veliko lažje zapomnijo. Tudi tole si veliko lažje zapomnijo, če delajo v obliki Venovega diagrama. To je zdelam na primer za avtoritarno pa totalitarno diktaturo, tudi spodnjo panonijo, Karantanjo, tukaj imam pa primer za srednjeveška mesta na Slovenskem, za Škofjo Loko in pa za Koper, ker so pač ti dve mesti v učbeniku in tudi v maturitetnem katalogu. Po teh alinejah, ki jih napišem, potem primerjajo in sicer, da so na levo stran pisali značilnosti Škofje Loke, na desno stran so pisali značilnosti Kopra in tisto, kar je značilno, dajo potem skupaj v presek teh dveh krogov. Potem so pa še tako imenovane kompleksne bralno-učne strategije, to je tista PV3P, za katero sem jaz takrat prvič slišala, tudi danes mi ni simpatična, tudi mojim dijakom ni simpatična, mogoče se to potegne od mene, ne vem. Torej, najprej treba gradivo preleteti, na to se treba vprašati, prebrati, ponovno pregledati in poročati, zakaj mi ni simpatična, zaradi tega, da vprašati se, ko oni preletijo gradivo, ne znajo postavljati kakovostnih vprašanj. Znajo samo tiste, kar imam pod M označen, se pravi na minimalnem temelju, mogoče kdo za temeljno znanje, noben pa ne da vprašanja za višji nivo znanja. Še primer Pavkove strategije, na desni strani, ali lahko smo podaljšam? Če ne bo vprašanje na koncu. Na desni strani ključne besede. S temi se zelo spopadamo v prvem letniku, kaj je ključna beseda, tega dijaki ne vejo. In potem jim rečeš, to je tako, ko bi SMS napisal, se pravi bistvo. Na desno stran imaš ključne besede, na levo stran pišejo pomembne podrobnosti, ki pod to ključno besedo spadajo. In na koncu lista naredijo povzetek, potem prepognejo ta list in v bistvu gledajo samo ključne besede in če kaj ne znajo, obrnejo in se na pomembno podrobnost vračajo. Torej, razsvetljenstvo jaz vedno tako delam zaradi tega, ker ga imamo v učbeniku in za drugi letnik in za tretji letnik. Delajo v paru, eden prebere snov iz učbenika 2, eden pa iz učbenika 3 in skupaj naredita. Zelo, zelo dobro za učenje. Zdaj pa še ta drug del, formativno spremljanje znanja dijaka, to je tisto, kar pa vsi delamo, tudi NVD, damo mu povratno informacijo v bistvu nazaj, ko ga ustno vprašamo, kaj je znal pa kaj ni znal. To je že tudi takšen ustni način podajanja povratne informacije. Tole je 5 korakov, ki jih naj bi pri formativnem spremljanju znanja dijakov tudi spremljali. Prej smo govorili o učnih ciljih, ki morajo iz kriterijev znanja izhajati. Pomembna je pa, jaz sem letos delala na povratni informaciji oziroma lani, kako je zdaj povratno informacijo in kako da dijak, sošolec povratno informacijo. Glede postavljanja ciljev. Kaj je glavni cilj dijaka? Ja, da bi vse znal. Ja, da bi dobil 5 ali pa 4, manj pa ne. Kaj pomeni, dajmo ga pretentati. Kako ga bomo pretentali? Tako, da bomo mi cilje napisali in bomo rekli, iz teh ciljev, ki sem ti jih jaz dal, pa vsaj 3 svoje cilje oblikuj. In mu daš potem oporo, kaj bi želel znati, kaj te zanima, katere spretnosti bi razvijal in potem, ko mu daš cilje, pa že začne, malce drugače svoje cilje oblikovati. In tam lahko napiše več o Konstantinu in Metodu, več o starocerkveni slovanščini, konkretno mi pove, kaj več. Tole so pa cilji, ki sem jih dala za spodnjo kanonijo jaz in iz teh ciljev so potem morali svoje cilje oblikovati, da ne bojo pa nikoli na let speljali. Samovrednotenje je še ta druga pomembna stvar. Tole je primer samovrednotenja in vrstniškega vrednotenja znanja z semaforjem. Se pravi, dijak zeleno obarva neko trditev ali pa vprašanje, za katero je prepričan, da jo zna razložiti, z oranžno, ko ni čist prepričan, z rdečo pa nič ne zna. To sem jaz delala na primeru Sparte. Pred obravnavo učne snovi se je tukaj pojavilo nekaj zelenih, seveda zaradi tega, ker smo prej govorili o nastanku Sparte,
ker smo povedali, kje leži Sparta, se pravi, so znali na zemljevidu pokazati, no vse ostalo je bilo pa po obravnavi Snodec. Jaz sem za celo temo antična Grčija v bistvu takole naredila, vse cilje postavila in so se morali potem sami čekirati, koliko znajo in pred kontrolno nalogo še sošolci. Tole so popravci za samovrednotenje znanja in tle so pa dijaki zelo, zelo odkriti. Če bi jaz kjerem rekla tiste, ki je dol napisal, sem len, ugotovil sem, da ne znam dovolj. Ne bilo v redu, ne, če to učitelj reče dijaku. Oni so pa sam sebi to napisali na evalvacijski list in spoznali sami vse. Lepo bojo morali, na primer, hitreje brati, narediti krajši povzetek, ne. Manj se spuščati v podrobnosti, ker mu jemljajo dragoceni čas. Tole še nek takšen kompletni obrazec za vse skupaj, da se dijak postavi cilje, da ugotovi preznanje, dokaze in pa na koncu samo evalvacijo. Kakšna mora biti povratna informacija, takoj, ne moj en teden dati po tistem, ko je vprašamo, že tako damo povratno informacijo, takoj, ne, znal si to ali to in to nisi znal na osnovi izdelanih kriterijev. Zgodovinarji imamo, učitelji zgodovine, imamo strašno srečo. V priročniku izziv razvijanja in vrednotenja znanja so kriteriji, ki so jih naredili člani predmetne razvojne skupine skupaj z Vilmo Prodnik, vsi noter, za esej, za ustno ocenjevanje, za seminarsko nalogo, za raziskovalno nalogo, za pisno nalogo, za argumentacijo, vse. In na osnovi tistih kriterijev se dela povratna informacija. Tule imate en primer tega s zgodovinskimi viri za nastanek in razvoj antičnega Rima. Jaz sem sestavila delovni list, na koncu vidite zgoraj levo imate kriterije ocenjevanja znanja. Ne? In potem se samo čekira, kaj je znal, kaj ni znal, oziroma dol sem mu jaz napisala povratno informacijo in potem mu je napisal na osnovi teh kriterijev tudi sošolec povratno informacijo. Povratna informacija nikoli ne sme biti direktna, to pa to popravi, ampak mora biti zmeri z vprašanji, ki ga peljejo naprej in ta vprašanja ga potem do cilja, dejansko njega, dijaka pripeljejo. To so še taki primeri povratne informacije, no tale dijak Sparta se ni mogel izogniti temu, da mu ni točno povedal, kaj je stvaril sošolec, ne. So pa za gradbeni material uporabljali marmor, pa žgano opeko. Ugotovitve končujem. Torej, veliko problemov z določanjem ključnih besed v prvem letniku na začetku. Od vseh teh metod, ki sem jih naštela, imajo najraje študijsko branje s podčrtavanjem in s temi obrobnimi razlagami. Sploh imajo pa radi, da delajo klasične zapiske in izpiske po alinejah. Od grafičnih organizatorjev tabele, Venov diagram, jaz delam za francosko revolucijo tudi parabolo, pa sinusno krivuljo za revolucijo leta 1848 na Dunaju s 3 vrhi, ne. Marc, maj pa oktober, ko so bile revolucije in to matematični tipi dijaka imajo zelo radi. Šibki so dijaki pri postavljanju ciljev in kriterijev znanja, zato jim mi pomagamo tle. Predvsem je pa tole pomembno, zakaj sem se jaz tega lotila. Tole sem potem na koncu ugotovila, da je to dosti manj stresno za dijake, ker približno vejo, koliko oni znajo pred ocenjevanjem znanja, pred kontrolno nalogo, ne? In da jih prisiliš v bistvu k razmišljanju, da sami prevzemajo odgovornost za lastno učenje in da se je res povečala kakovost učenja in da tudi ta osebni smisel učenja zgodovine se je povečal s tem. Tole pa ni moje, to je pa od kolegice Novakove, kaže poti sodobne šole iz zavoda, znate. Ja. Literatura, torej ti izzivi razvijanja in vrednotenja znanja definitivno za vse učitelje zgodovine, tudi osnovnošolske, zgodovina v šoli, kjer smo pisali noter o tem in vzgoja in izobraževanje, jaz sem še te uporabila. Hvala lepa.